Najlepša hvala. Drage članice zbora Slovenske filharmonije, tako lep uvod ste nam pripravile v današnje srečanje, v današnji posvet. Prišle ste dobro voljo, z dobro voljo, za dobro voljo in v znak podpore vsem prizadevanjem Evrope, Dunaje, Slovenije in v znak podpore vsem ljudem zdravom. Najlepša hvala in veliko uspehov pri vašem nizu družbeno odgovornih koncertov, s katerimi obeležujete za pomembno jubilej 70. obletnico Slovenske filharmonije. Iskrene čestitke vsem ustvarjalcem Slovenske filharmonije v tem prazniku in še enkrat najlepša hvala. Prav lepo pozdravljeni. Zakaj jaz? Kaj če? Kako naj to ubico delim s mojim možem? Kako naj to povem s mojim otrokom? Kaj bo z mojo službo? Kaj bo, če se bolezen ponovi? To so le nekatera vprašanja, ki stopijo v življenje posameznika, verjetno zelo sočasno kot diagnoza rak. S kom jih deliti? Kdo lahko bolnico najbolj razume? Kdo lahko stoji v strani tudi svojcem, so lahko ravno tako bolnica pustiti v taki diagnozi? Vsem tem na današnjem posvetu, na temo pomene psihosocialne podpore o soočanju z diagnozo rak. Posvet poteka kot že nekaj dni prej v okviru programa ROZA, organizira ga seveda Evropa Dunaj Slovenije, finančno pa ga podpira Ministrstvo za zdravje Republike Slovenije. Najprej pa za nekaj uvodnih misli in uvodnih pozdrav prosim gospo Ratko Tomšič Demšar, podpredsednico Evropa Dunaj Slovenije. Gospa Ratko, izvolite. Dobar dan, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Rak. Grozljiva beseda, če gre za bolezen. Marsikaj se spremeni, strah je v spredju, nelagodje in pojavljajo se, kot že omenjeno, številna vprašanja. Kako naprej? Rak pravzaprav ni ena bolezen, pojavlja se v mnogih oblikah, ampak vedno je poleg telesa prizadeta tudi naša psiha. Zato potrebujemo tudi dodatno pomoč. V Evropi Doni se dobro zavedamo vsega tega in zato nudimo že vrsto let tudi psihosocialno pomoč. Poleg tega, da rak zgodaj odkrijemo, da damo oziroma zdravimo na najbolj sodoben način, prilagojen vsaki ženski, vemo, da je pomembna tudi omenjena psihosocialna podpora. Kaj na ta način bolnice veliko lažje premagujajo stranske učinke, se tudi hitreje vračajo na svoja delovna mesta, v svoje okolje. Vseh 21 let, kar obstaja Evropa Dona, so številne ženske našle pomoč pri nas. Možnosti je veliko, so odprti svetovalni telefoni, osebni pogovori, prirejamo številne delavnice, predavanja, seminar za bolnice. Poleg tega so tu razne športne aktivnosti, ter seveda druženja, kjer bolnice z enakimi problemi, z enako diagnozo lahko delijo svoja mnenja. Preseneča pa dejstvo, da kljub temu, da veliko krat slišimo, pravzaprav kako imamo zdravniki premalo časa za celostno obravnavo, da prisluhnemo bolniku, da to slišimo tudi iz strani mnogih žensk, preseneča to dejstvo pravzaprav, da pa je tako težko poiskati strokovno pomoč in pomoč za psihologijo oziroma psihologa. Zato v Evropi Doni vemo, da nas čaka še veliko dela na tem področju. S tem namenom je nekako bil tudi ustanovljen program ROZA, kjer se organizirajo razne aktivnosti za psihosocialno pomoč
bolnicam, bolnikom in tudi svojcem, kajti vedno so poleg bolnika zelo prizadeti tudi njegovi bližnji. Tako sodelujemo naprimer z društvom Hospic in je bila že organizirana izkustvena delavnica za bolnice, tabor za otroke. Poleg tega sodelujemo tudi z Fakulteto za psihoterapevtske znanosti SFU v Ljubljani z pomočjo njihovih strokovnih sodelavk, ki je bila tudi že skupina za žalujoče svojce, ki so zgubili bližnjega zaradi raka. Predviden je tudi nov cikl za za podporno skupino. Poleg tega je predvidena tudi že četrti ciklus tečaja oziroma nekak čuječnosti v sklopu društva za krepitev čuječnosti, nekaj podobnega. Tako da ta pogovor je pomemben z več razlogov, tako da podpira ga Evropa Dona v okviru programa Roza, kot je bilo že omenjeno, ki ga financira Ministrstvo za zdravje Republike Slovenije v leta 2017-2019. Hvala lepa. Hvala lepa vam za vse te podatke, za to hitro predstavitev, bolj poglobljeno, bolj počasno, bolj mirno, taki morajo biti pogovori vsem tem v nadaljevanju. Zato zdaj k sebi vabim dve gospe tukaj iz prve vrste. Magistrico Andrejo Cirilo Škufca Smrdel, je psihologinja, ki bolnikom z rakom na oddelku za psihoonkologijo Onkološkega inštituta Ljubljana že vrsto let zagotavlja strokovno pomoč. No, druga gospa iz prve vrste je pa doktorica zakonske in družinske terapije Tina Rahle Mandl, koordinatorica programov psihosocialne podpore za bolnice in njihove svojce. To je to, o čemer je že gospa Radka zdaj na koncu govorila, ki potekajo v sodelovanju Evrope Done in psihoterapevtske ambulante SFU Ljubljana. Obema prav lep pozdrav, mikrofončki nam delajo, vsi trije. Dobrodošli, hvala, ker ste si vzeli čas, prišli na ta pogovor, tokrat v obrnjenem vrstnem redu. Ponavadi mi pridemo k psihologu, tokrat psihologinja in družinska terapevtka prideta tukaj med nas. Dobrodošli. Magistrica Škufca Smrdel, na začetku smo že rekli, rak stopi v življenje nepričakovano in kot tak zagotovo z vsem, kar prinaša, kolikor je tudi taboiziran, prinese v prvi vrsti šok. Kaj vse bolnik, bolnica ob tem doživlja? Ja, najprej lepo zdrav vsem. Poti do diagnoze so zelo različne. Ne? Nekatere gospe grejo na videz zdrave na program Dora in tam odkrijejo, zvejo za diagnozo. Nekatere na drugi strani imajo dolgo pot iskanja odgovora na vprašanje, kaj se dogaja v telesu. Ne, včasih je ta pot diagnostike dolga in zapletena, ampak včasih pričakujejo, včasih pade kot iz strela z jasnega. Vedno je pa težko slišati, tudi takrat, kadar nekak je misel prisotna, da bi lahko to bilo to, je težko slišati. In to, kar večina gospa opisuje ob taki slabi novici, je dejansko šok. Šok, tisto občutek, se to ni res, to se ni zares zgodil. Strah, žalost, misli, zakaj jaz, kaj zdaj, kako bo. Jeza, razočaranje, občutja krivde. To je tisto prvo zelo intenzivno obdobje po diagnozi, ki je pa tudi zelo pomembno, zato ker v tem obdobju je treba sprejeti najpomembnejše odločitve glede zdravljenja. Treba je pridobiti vse pomembne informacije, treba se odločiti, kako naprej. Vsa ta doživljanja so kot neka odziv na eno težko situacijo v bistvu normalna in pričakovana. Ampak pride pa situacija tega doživljanja preveč, ko ovira doživljanje, ki preveč poseže v funkcioniranje posameznika, posameznice. In ravno tukaj je problem, ta meja, kaj je normalno, na nek način normalno, kaj je pričakovano, kdaj pa tega preveč, kdaj je potrebna strokovna pomoč, kdaj tudi vsaka zase prepozna, da to pa ni več tisto, s čemer je kos in da je treba narediti korak naprej. Tukaj je mogoče
eno od odgovorov na vprašanje, zakaj gospe ne pridejo po pomoč, zakaj je velikrat neprepoznana, ker ne prepoznajo zdravstveni delavci, kar tudi študije dokazujejo, ampak kar tudi vsaka zase ne prepozna. Ne? Kdaj je tista meja prekoračena in kdaj jih ovira, namesto da bi jih na nek način adrenalinsko narekovaju podprla, a ne, pri spoprijemanju? Kdaj doživljanje obvladuje njih in ne one doživljanje? Ne? Tukaj včasih ni zelo jasne meje, tukaj ni tako, ko laboratorij do te vrednosti je normala, od te vrednosti je patologija. To je tako prelivajoče, ne? In to je eno od težav. Vse to doživljanje v psihonkologiji oziroma v stroki poimenujemo duševna stiska. In zavestno so se leta nazaj odločili psihonkologi, da temu ne bodo, da bodo to poimenovali duševna stiska, ker stiska stisne vse zgod nas. Stiska je nekaj normalnega, normalen odziv na težko situacijo. Zato, da se nekako normalizira, pa detabuizira se to doživljanje. In duševna stiska spremlja ne samo v prvem obdobju. Vse to doživljanje se tudi kasneje vrača. Ne? V nekaterih obdobjih zdravljenja so gospe in gospodje bolj ranljivi za te stvari. Ne vem, težko je diagnozo, težko je čakati. Težko je čakati na začetek zdravljenja. Velikrat vidimo, da ko se zdravljenje začne, tudi ta stiska malo upade. Nekako posameznik vidi, kaj so stranski učinki, kaj so bili strahovi, kaj se zares dogaja, kako to obvladvati. In nekako samo zdravljenje velikrat povejo, kar nekako teče. Ljudje so preokupirani s poprejemanjem stranskimi učinki, iz dneva dan se osredotočajo in teče. Ne? Zelo spregledano z vidika duševne stiske je zaključek zdravljenja. Takrat se velikrat pričakuje, zdaj živi naprej, normalno, to je zdaj za tabo, ampak drug dan se glih tako zbudiš z vsemi stranskimi učinki. Ne? In strahovi. Ja. Ja, in v bistvu živeti z boleznijo, tudi potem, ne sem čez zdravljenje, tudi naprej pomeni spopremati se tudi z vsemi temi strahovi. Strah pred ponovitvijo bolezni je tist, o čemer se mogoče največkrat doživljate, pa mogoče malo manjkrat pogovarjamo. Ne? Strah pred ponovitvijo bolezni je skupno doživljanje večine po izkušnji težke bolezni. So pa nekatere situacije, v katerih je tega več. In verjetno se vsaka spomni svoje prve kontrole. Ne? In tudi vseh kontrol naprej. Se pravi, vsaka situacija, ko bi lahko bilo kaj odkrit, ali pa vsaka situacija, ki je v telesu nekaj novega. Ne? Če je zaštihal križ, je bil prej, recimo emšo. Seveda se čustveno odzivamo na emšo, ampak ne toliko intenzivno, kakor je reakcija, če gre skozi glavo, bolezen je šla naprej. Ne? Zelo taka ranljiva situacija je, kadar kdo drug zboli, recimo v družini, ali pa kdo s komer si se skup začel zdraviti. Ne? Kdo s katerim si delil svoje doživljanje. In pa, ko razmišljaš o sebi v prihodnosti, pred kratkim smo imeli v skupini eno situacijo, ki je gospa kredit podpisala za nakup hiše, to pomeni 10 let odplačevanja kredita, hudi stiski je bila. Ob oni misli, ne, čez 10 let. To so te situacije, ki se velikrat vrača v življenju in s katerimi se je treba naučiti živeti. Rekli ste, zelo malo ljudi, pa tudi zdravstvenih delavcev, a ne, prepozna, kdaj so ta občutja normalna, ste rekli v narekovajih, da je pa ta stiska, ki stisne, šla čez rob in nas uvera pri obladovanju vseh procesov, ki nas čakajo v zdravljenju. Zdaj, mislim, da 35 let že imamo ta psihonkološki oddelek na Onkološkem inštitutu Ljubljana. Vi se vsak dan srečujete z ljudmi, ki potrebujejo pomoč, ki so to prepoznali pri sebi, zbrali pogum in vas poiskali. In me zanimata v resnici dve stvari, in sicer na kakšen način jim lahko pomagate in pa zakaj še vendarle je to nek tabu, zakaj več žensk in tudi seveda moških ne poišče te pomoči, ki jo imamo, čeprav sva se prej pogovarjali, da kadrovsko ste seveda zelo podhranjeni. Dve vprašanje. Prva, kaj lahko ponudimo? Oddelek za psihonkologijo 35 let dela na Onkološkem inštitutu, med prvimi oziroma prva psihonkologinja pri nas je bila primarij Marija Vigel Pirc. Danes smo na oddelku zaposlene 3 psihologinje, pa ena medicinska sestra. In nekako naše delo je skrb za
bolnike, ki so hospitalizirani in pa seveda tudi ambulantna dejavnost za ljudi, ki se ambulantno zdravijo. Pri iskanju pomoči je včasih pomembno to, da zdravstveni delavci prepoznajo in napotijo. Včasih je zdravnik onkolog ali pa oseben zdravnik tisti, ki reče stopte še tja. Včasih so ljudje sami tisti, ki se obrnejo na zdravnika sprošno, da bi se šli pogovoriti. Naše delo je vezano seveda na hospital, ker se v hospitalu dogaja veliko stvari vezanih na bolezen, ne, takih akutnih stvari, ko ljudje težko iščejo pomoč drugje, ampak jo lahko dobijo, ko so enkrat v hiži. Ne. In stvari, ki jih delamo, so recimo krizne intervencije, ob diagnozi, ob odločanju za zdravljenje, ob tem, kako povedati otrokom. Psihoterapevtske obravnave, predvsem po kognitivno-vedenski terapiji delamo pri nas na oddelku, ki je tudi sicer v psihonkologiji ena najbolj razširjenih terapevtskih modalitet. Zelo pomembno mesto imajo pa skupinske obravnave. Na pomenu dobijo po zaključenem zdravljenju. Med kemoterapijo je težko, je človek vezan v tritedenske cikle, ne. Po končanem zdravljenju imamo pa dve vrsti skupin. Eno je intenzivno tedenske skupine po kognitivno-vedenski terapiji, druge so pa suportivne, ki pa omogočajo neko spremljanje skozi daljši čas. Mogoče je še ta del zelo pomemben za poudariti, kadar so stiske zelo globoke, ob globlih depresivnih reakcijah, anksioznih reakcijah, ob zelo motečih simptomih, kaj sem, ob zelo moteče nespečnosti, ni dovolj samo psihoterapevtska obravnava, je smiselno, da se gospe in gospodje pogovorijo tudi v zvezi z možnostjo obvladovanja doživljanja s pomočjo zdravil. Osnovno to psihofarmakoterapijo večkrat predpišejo že osebni zdravniki ali pa onkologi, medtem ko psihiatrično pomoč se da pa poiskati po zdravstvenih domovih in pa ambulantna dejavnost psihiatričnih klinik. Onkološki inštitut zdaj sodeluje za psihiatrično kliniko Ljubljana in njihovo ambulantno dejavnostjo na polikliniki. Ta del je zelo pomemben, ker pri globljih stiskah se večinoma kombinira, ne, in medikamentozna terapija in potem seveda psihoterapevtska obravnava. Morda še niste, morda mi niste povedali, zakaj se ljudje tako težko, je to taka stigma, tabu, zakaj ne gremo po pomoč, če pomoč je, danes tudi vemo, da je dobro, omenjali ste psihiatrične ambulante, pred časom se je veliko govorilo, da so težko dostopne, jaz upam vsaj, da za onkološke bolnike, ko prepoznate vsi skupaj zdravstveni delavci, da potrebujo tako skrbo, da tisti ljudje ne čakajo potem 3 leta na prvi pregled, ne vem, skratka, zakaj se ljudje tako težko odločijo za to, da bi poiskali pomoč? Še ena stvar, eno misel nazaj. Za zelo urgentne situacije imajo vse psihiatrične klinike organizirano urgentno psihiatrično ambulanto, kar pomeni, da če človek pride tja do polne od 7 do 3, brez napotnic je tisti dan pogledan, kar se mi zdi zelo pomembno. Kadar človek pride res v globoko stisko, ni, za prvo mnenje psihiatra ni, v tej ambulanti ni čakalne dobe. Zakaj se ljudje ne obračajo? Mislim, da je to zelo kompleksno vprašanje, pa je veliko možnosti odgovorov, verjetno jih je kar več. Eno je to neprepoznavanje pri sebi, eno je mogoče neprepoznavanje zdravstvenih delavcev, kar študije kažejo, da podcenjujemo. Ne. Mogoče smo mal zaostajamo tej mentaliteti zahoda, ker ni nič nenavadnega, če imaš psihologa pa psihoterapevta. Pri nas se še večkrat srečujemo s situacijo, ko mogoče bolnice to doma ne povejo, da hodijo k psihiatru ali pa psihologu, širše socialno okolje pa boljše, da ne ve, v tem smislu strahu pred stigmatizacijo. Tako se včasih pogovarjamo, da je rak stigmatiziran in da se veliko dela na tem, da ne bi bil, ne? Ampak da so duševne bolezni tudi stigmatizirane. Zdaj pa, če pride nekdo z rakom in z duševno boleznijo, se boji tega še toliko bolj. Mogoče še en del je pa ta, da kliničnih psihologov v zdravstvu je 14 tisoč, danes sem dobila pa podatek, da je psihiatrov 22 na 100 tisoč prebivalcev, kar daleč zaostaja številke v tujini. Verjetno, če bi bile tako na splošen možnosti večje, bi bili verjetno tudi malo bolj glasni v zvezi z tem obveščanjem o možnostih pomoči. Težko pa govoriš veliko o možnosti pomoči, če
realno ni dostopna. To je nekaj mojih misli ob tem. Doktorica Rahne Mandl, morda še kakšna misel o tem, zakaj težko poiščemo pomoč, ko stisne stiska, kot je rekla magistrica Škufca. Hvala, najprej lep pozdrav vsem. Moja izkušnja je taka, a ne, da ljudje veliko krat mislijo, da če so duševni stiski, da bodo tretirani kot da so duševno bolni. A ne, in že sami pri sebi v bistvu delajo take zaključke, da ah, saj ne rabim pomoči, tako smo socializirani, tako smo ljudje narejeni. Ni problem iti na kavo s prijateljico, potožiti se sestri v družini, ampak da se za eno organizirano vrsto pomoči odločiš, ki je mogoče tudi trajnejše narave, ne samo mogoče en obisk, ampak da se odločiš, da boš nekam hodil 3 mesece, pol leta ali celo v skupino in to samodejno. Zato je pa že potrebno nekaj poguma ali pa da je res stiska toliko močna, a ne da te okolje na nek način pospremi, povabi, ti pove, pojdi po pomoč. Ljudje navadno smo tako narejeni, da mislimo, da moramo vse sami, a ne, tudi pač zdržati, a ne, vse stranske učinke. Ženske še posebej, verjetno. Ženske še posebej. Mogoče prek te žensko-ženske pomoči še nekako, a ne, mi ženske med sabo se odpremo, si izlijamo probleme, to nas na nek način poveže, nas dvigne. Ampak ko je to pa to treba prenesti v širše okolje ali pa kot o tem povprašaš, ne vem, svojo družino, partnerja, otroke, ti pa veliko krat reče, ah, sej narabeš, kaj boš tja hodila, ne, pa kaj boš govorila osebne stvari o sebi tujim ljudem. Zato se veliko ljudi, ki bi sicer se za to odločilo, tudi zaradi mogoče nerazumevanja ali pa strahu družine ali pa prijateljev ne odloči potem za tako pomoč. A ne? Dobro, obe ste že omenili, magistrica Škufca je omenila otroka, vi ste omenili prijateljico, sestro in na koncu moža. Vse to, kar recimo bolnik, a ne bolnica v tem primeru prinese domov to novico ali pa tudi, če prihajajo te strahovi, potem kasneje v procesu zdravljenja, vse to se dotika tudi njenega tega najbolj intimnega okolja, moža, otrok, mame, sestre in tako naprej. Tudi oni so v stiski, tudi ljudje okoli ne vejo ali ne vemo, kako se vesti, da bo prav. Res je, a ne? Bolezen ne prizadane samo bolnice, bolnika, ampak celoten njegov sistem. V bistvu ni njegove najbližje. A ne? Zdaj, tudi če to skriva ali ne skriva, ljudje, s katerimi živi, vidijo, kdo je, koliko funkcionalnosti ima, koliko se je spremenil, kaj ga bremeni. A ne? Nosimo drug drugega. Se pravi, če ima nekdo strahove, če je nekdo s tako, tako bom rekla, težko informacijo, s težko novico obtežen, seveda, da zadane tudi družino. A ne? Najbolj seveda partnerja ali pa otroke, a ne? Najbolj tisto primarni del družine, seveda pa tudi starše, prijatelje, sorojence, naprimer. Ampak pri svojcih je navadno tako, a ne? Da kot je fokus pri bolnici, pri bolniku, najprej na medicinskem zdravljenju, je tudi tukaj fokus na bolnika. A ne? To pomeni, stiska pri svojcu ne sme obstajati. A ne? Svojec se veliko krat ustraši, da bi s kakšnim svojim strahom, s kakšno svojo stisko, bolečino, nemočjo, izgubo kontrole tudi, še dodatno obtežil bolnika. A ne? Potem v bistvu skrbi drug za drugega, na nek način svojec zelo težko poskrbi tudi zase, ker je pač fokus na bolnika in tudi večkrat se naloge, ki jih je sicer bolnica ali pa bolnik v družinskem življenju gojil, a ne, jih je pač nosil, potem preidejo na svojce. A ne, zdaj, če je to skrb za otroka, majhnega, ali če je to gospodinstvo, vrt, ne vem, karkoli, navadno potem svojci prevzamajo del tega in so tudi z tega vidika pač fokusirani na funkcionalne stvari. In se ne prepozna stiske, ki pride, oziroma tako mi rekla, stiska v bistvu prehiteva. A ne? Preden je spoznanje o tem, da tudi jaz sam rabim pomoč, ali tudi da je nas strah. In navadno družina dosti teh stvari pač
rešuje za sebe. A ne? Ne želijo s tem dodatno svojca, bolnice oziroma bolnika obremeniti. Če zdaj razmišljamo o tej družini, ne, o zakoncu, o partnerju, otrocih, verjetno je to čisto svoje poglavje, zdaj nekateri odnosi niso bleščeči že v zdravju, kaj šele v bolezni, nekateri, sem prepričana, teh preizkušenj sploh ne zmorejo, ker kome shajajo še takrat, ko so zdravi, nekateri ne zmorejo prenesti dodatnih vsakodnevnih funkcij, ki jih je prej delala mama in žena, tega ne zmorejo, nikoli niso in tudi takrat ne zmorejo. Kaj zdaj za vse te odnose to pomeni? Morda je včasih težko sprejemati tudi spremembe, ki so na bolnici. A ne? Da se spomnim, magistrica Škufca, nekod ste mi o tem pripovedovali, kako je s temi stvarmi v življenju, v praksi? Ja, bolezen dodatno obremeni odnose. Je pa res, da hkrati vsaka tragična situacija, vsaka resnejša situacija v življenju pokaže na kvaliteto odnosov, ki jih živimo. A ne, tudi to, s čimer ste prej začela, kako povedati, a ne, kako povedati družini, kako povedati staršem, partnerju. A ne, veliko je odvisno od tega, kakšna kvaliteta odnosov že živiš. In če je že znotraj teh odnosov ena zgodovina varnih situacij, kjer si lahko ranljiv, kjer si lahko nemočen, kjer te je lahko strah. In kjer je v bistvu družina ali pa odnos že prenese to informacijo na tak način, da se ne sesuje. Zato je v bistvu seveda, da bolezen v vsakem primeru odnose obremeni, ampak veliko je odvisno pa potem, koliko človek zmore uporabljati te odnose v svojem življenju naprej in koliko mu odnosi dejansko so v pomoč, ne pa, da ga zadušijo ali pa da mu v bistvu še dodatno delo naložijo. A ne? Ko sem govorila s svojci, pa tudi z bolnicami, več ali manj so bili odzivi taki pogovor. A ne? Tudi če prvič ne gre, ali tudi če je pač težko, tudi če nas je strah, tudi če ne vemo, kako naprej, tudi če je ogromno ene negotovosti, že to, da lahko daš ven in na drugi strani, da imaš enega poslušalca, ki ne sodi, ne pametuje, ki je v bistvu samo tam zate in v bistvu s tabo čez vse vzpone in padce in mogoče danes tako, jutri tako, a ne, ker ljudje smo, tako bom rekla, nismo roboti, ni tako, danes se bom odločila, da bo tako in potem bom, ne vem, 3 mesece želela tako. A ne. Se spreminjamo, naše potrebe so različne in je fino, da v tem iskanju odgovora, kaj bo najbolj prav zame, ali kaj mi najbolj paše, ali kaj bo, s čimer si najprej lahko svoje zdravje prislužim, ali telesno, ali pa psihično, ali odnosno. A ne? Če tako pogledamo, je fino, da se znamo poslušati in da se ne sodimo in ne, da ima vsak pravico do svoje resnice. A ne? Ker če ima vsak pravico do svoje resnice, potem je tudi lažje živi. In ta resnica, kot ste rekli, se tudi potem lahko, čez čas imamo pravico do tega, tudi spreminja, torej naše potrebe, naše videnje realnosti, naši občutki so lahko drugačni včeraj, kot bodo čez en mesec in je to v redu. Tako, navadno je tako, da dokler smo v enem močnem čustvenem procesu, nimamo zavedanja glede tega procesa oziroma ne zmoremo še refleksije tega, ne, samo upogleda. Šele, ko smo že malo ven, si lahko rečemo, o, takrat sem bila pa res mogoče v krču strahu ali pa nisem vedela, da me pa to toliko prizadela ali pa da mi je to toliko pomembno. A ne? Se pravi, to zavedanje pride post festum, dokler smo pa še v tistem krču strahu ali pa, tako bom rekla, še aktivno v tem, je pa zelo težko se tega zavedati in tudi že nekaj glede tega narediti, sploh pa, če smo sami v tem. A ne? Če nas drugi vidi, nam drugi pač ogledalo drži na en sočuten, topu način podpirajoč, potem že zmoremo nekaj tega glede sebe videti. Zdaj, ni važno, ali smo v vlogi pač bolnika ali v vlogi svojca, ampak to so, te stvari rabijo čas, dozorijo. No? Ni, a ne, nobena stvar se ne zgodi čez noč takoj in večino izgub, ki se jih bolnica zave ali pa svojci ali pa družina, a ne, ko bolezen v bistvu pride v družino in ostane v družini, tudi če je zdravljena in ozdravljena na eni točki, je v bistvu to, da se kasneje, ko ves ta adrenalin mine, se zavejo izgub, a ne? Oziroma zavejo se mogoče
vseh prevrednoten življenja, se pravi, veš, kaj ti je pomembno in izčistiš vse ostalo, bolj znaš poskrbeti zase, bolj znaš mogoče poskrbeti za te bližnje odnose, za svoje telo, ga bolj poslušati, svojo resnico. Po drugi strani pa si verjetno nazaj zaželiš tudi malo te brezskrbnosti, ki si jo prej živel. Ne bo to točka za naslednje vprašanje za magistrico Andrejo Škufco Smrdel. Rekli ste, da ne kot svojci, prijatelji, sodelavci, bomo predvsem eno veliko uho, tako sem si predstavljala in narisala vse to, kar ste nam povedali. Torej, ne pametujemo, ne zgubljamo odvečnih besed, ne predvsem poslušamo. Magistrica Andreja Škufca, pa se spet spomnim, ste mi rekli, ne bolezen ne bo edina tema v družini in ne bo tema, v kateri se bojimo pogovarjati. Torej, predstavljam si nekega moža, ki se silno trudi biti v oporo svoji ženi in potem ni prav, če o bolezni govori, in seveda je narobe, če o bolezni ne govori. Kaj je tisto, kar pravzaprav svojci, bližnji počno, da bi čim bolj bili v oporo svoji ženi, svoji sestri, mami, ne vem? Ja, te oblike podpore so zelo različne in tudi v različnih stopnjah zdravljanja in potem življenja so potrebe različne. Ob začetku, ob srečanju z bolezni je zelo pomembno, da svojci podprejo tako imenovana ta informacijski suport, informacijska podpora, da pomagajo pridobiti informacije, da grejo zraven k zdravniku, da so sogovornik pri diskutiranju o vsem tem, kar so slišali, kar so zvedeli, kaj se da še narediti. Drug del pomoči, kjer so svojci nepogrešljivi, je ta praktična pomoč, ki je lahko zelo različna od prevozov na zdravljanje do skrb za gospodinstvo, prej je bilo že rečeno skrb za otroke, recimo, če so še ne preskrbljeni. In tretji del je ta emocionalen suport. Tako sicer ne smemo preveč schematsko govoriti, ker ljudi se ne sme preveč, mislim, nismo po predalčkih narejeni, pa tudi moški, pa ženske nismo čisto po predalčkih, ampak velikokrat se pogovarjam s kakšnim svojcem, možem, kar reče, vse sem naredil, ne, skozi sem bil zraven, od prve do zadnje kemoterapije na vse obsevanje prpelo. Ženska pa reče, skozi je bil zraven, doma je otroke poskrbel, zdravniku vedno na vse obsevanja, ampak nič več, ker sem to. Ne, ta emocionalen del zmanjka. Zmanjka to, da zdržiš svojim strahom. Zmanjka to, da si samo zraven in poslušaš. In eno velikih napak, ki jo delamo, ne samo partnerskih, tudi v ostalih odnosih je, recimo, da nekdo reče, strah me je, in on drug sogovornik, ki mu isto občutje to pobudi, pa začne razlagati, kva ne naredi. Pa me to je bilo prej rečen. In tudi dnevno poslušam v ambulanti ljudi, ki povejo, vsi ti na sveti, velikrat ne rabiš na svet, velikrat rabiš samo, da poveš, samo, da je nekdo s tamo, rabiš sam nek odmev poslušalca. Ne? En zelo lep opis svojcev ali prijateljev bližnjih, ki sem ga prebrala, je, da je svojc tisti, ki upa takrat, ko sam težko najdeš oprijemališče za upanje. To se mi zdi res tako zelo nagovori. Ampak svojci pa v svoji stiski grejo pa v tist pretiran optimizem, v tist pretirano preveč, kar spet ni v pomoč. A je to tisto, če morate nekoč rekli, diktatura pozitivizma, ko si človek to besedo predstavlja kot nek mojster Miha, bomo zmogli, če bo kdo zmogl, boš ti zmogla, če bo komu uspelo, bo tebi uspelo. To je veliko breme, ker nismo supermeni vsak dan, nam ne gre zelo, zelo dobro. Sploh, če smo bolani. Se veste, dnevno tiste stavke, volo moraš imeti, pa bo, močen moraš biti, pa bo, pa še nekaj tehlih top izjav, jaz to rečem. Vse so dobro namerne, vsekakor ne, ampak... Dobro namerne, pa sej bo. In potem, ko nekdo to sliši po možnosti takrat, ko mu je najtežje ob kemoterapiji, pa nekdo zraven reče, volo moraš imeti. Ne? Jimmy Holland je začetnica psihonkologije na svetovnem merilu, ona je začela govoriti o tiraniji pozitivnega mišljenja. In včasih, da to ne bo narobe razumljen, super je, če zmoremo neko pozitivno držo. Ne? Pozitivna drža,
je tista, ki tudi lahko zelo pomaga k kvaliteti življenja, pomaga, da človek lažje stopi v zdravljenje. Ampak pozitivizem pa pomeni vedno in povzod za vsako ceno pozitiven. Ne? To pa ne gre, ker biti močan, biti pozitiven, ne pomeni, da ta ni strah vmes. Pripelje pa to pričakovanje, biti močan, biti pozitiven v to, da tom strahu več ne govorimo. In mogoče je tudi to eden za nazaj odgovor na vprašanje, zakaj niščemo pomoč. In pred časom sem zasledila tudi tako, ko recimo po bolezni dobro rehabilitirane bolnice, ki so dobre, pozitivne, močne, pripovedujejo svoje izkušnje nazaj, zelo težko povejo, da jim je bilo takrat hudo. In meni je bilo hudo, ko sem enkrat zvedla, da je v avtorizaciji v enem tekstu izpadel tist del, kako je gospa sedela v kopalnici na tleh vsak dan pred kemoterapijo in jokala. Zato, da ne potroci tega prebrali, pa zato, ker bi nekomu, ki se danes zdravi, to ne bilo pomoč. Meni se zdi, da je pa ravno to pomoč. To, da je bilo res hudo takrat. In da je bil to del zdravljenja, in da je nekdo danes ok. Ne? Se mi zdi, da ta del ne govori, da se tako širi, da je tok razširjen in potem nekdo, ki se danes vidi samo ful zdrave pa nasmejane gospe in če sam tako ne doživlja, se to težko identificira. Fino je povedati, da je bilo res hudo, ne? Ker takrat postane tudi ena gospa, ki je danes zdrava in nasmejana, tako zelo človeška v svoji izkušnji bolezni in tako zelo bližje tistmu, ki se danes s tem spoprijema. In bolj seveda v pomoč, ker je realen človek. Jaz mislim, da bolj čustvi. V pomoč. Ja. Dobro, vprašanje, obe ste omenili enkrat vmes otroke, ne? To se mi zdi pa res zelo, zelo težka tema, se pravi, kako tako novico prenesti otroku, zdaj seveda odvisno, kako, koliko je star in tako naprej, kako to sploh storiti na prav način oziroma kako se počuti otrok ob taki novici. To ni enostavno, ne more biti. Težke stvari je seveda najtežje povedati tistem, ki so ti blizu in otroci so tisti, ki bi jih rad zaščitil pred vsemi težkimi stvarmi. Tukaj pa ne moreš, pred boleznjo ne moreš zaščitati. Različno se gospe odločajo, včasih takoj ob sumu, včasih ob operaciji, včasih počakajo do konca operacije, včasih same povejo, včasih koga prosijo. Tukaj je fajn, da vsak mal pri sebi mal vidi, kako bo tudi to zmogel informacijo predati. Ampak tudi mehni otroci se odzivajo na spremembe. Sej, mame ni, odzivajo, recimo gre na operacijo, jo ni, se odzivajo na to, odzivajo se na neko spremenjeno čustovanje, otroci čutijo, da se nekaj dogaja, čutijo napetost, čutijo strah in ne vejo, kaj je. In včasih, če ne vejo, kaj se dogaja, je stiska lahko še večja, kot če vejo, kaj je. Kaj pa še relaša, ne? Ali pa občutek, da so bili izpuščeni iz informiranja? Ja, to pa predvsem tudi pol, pri manjših otrocih večkrat srečam to dilemo, joj, zakaj pa se ne bo zastopil, pa nav zastopim besede rak, recimo. Pri starejših je pa veliko tega lahko prisotnega, če so izločeni jeze, pri mladostnikih so lahko zelo jezni, da mama ni toliko zaupala, da bi povedala. Ne? Pri nas je zelo še zakoreninjen to, da so otroci premehni za to besedo. Zdaj, če človek to je literaturo gleda, tam sploh ni debate, rečeš rak ali ne rečeš rak, tam se rako reče rak. Pri nas so pa skozi ta vprašanja, pa koliko star, da bi mu to lahko povedal. Ne? In se mi zdi, da smo tle tudi malo zad, ne? Za Ameriko, za Zahodom. In vedno, spolj vedno svetujem ljudem, tudi če v tem trenutku ne zmorete, je fajn imeti ono čebulo pred sabo. Ne? Tudi če poveste po plasteh, povejte tako, da je skladno. In fino je, da človek, ko se pripravi z otrokom pogovarjati, da si pripravi odgovor na dve težki vprašanji. Eno je, a je rak, drugo je pa, a boš umrla. Tukaj je fajn imeti, se pripraviti na odgovor, ker takrat, ko to slišiš iz otroških ust,
zelo stisne, ne? In da se nekako ta pogovor spelje, je fajn neko idejo imeti pripravljeno. Kar se pa tiče tukaj aborak, sem imela tudi zelo zanimivo izkušnjo, a boš umrla na to vprašanje. Ena gospa začela, pa se veš, pa vsi umremo, pa če greš ven, pa te lahko avtobus povozi, ne za avtobusem tistem trenutku. Ne? Tako zelo je treba paziti, biti realen in povedati tako, kot stvari stojijo. In zato je dobro imeti informacije, kaj je, mislim, fino je, da ženska poišče pomoč, da ti lahko nekdo pomaga, s temi res, res težkimi vprašanji. No? Mislim, tukaj pa nobena teorija, kako ste rekli, tiranija, pozitivizma, tukaj le smo pa bosi, to je res, res težka informacija. Doktorica Rahne Mandl, kakšne so vaše izkušnje, delate veliko z otroki, z družinami, ta odnos do otroka, kako spremeni rak, ta odnos v družini med mamo otrokom, očetom otrokom, skratka med vsemi njimi, ko gre za otroka? Navadno rak, kakor je to težko, ampak prinese tudi nekaj pozitivnega. A ne? Bolniki, bolnice, kot starši, v bistvu bolj začnejo ceniti tudi ta čas, ki je namenjen družini. A ne? In bom rekla, bolj zavestno vstopamo potem tudi kot starši v odnose. Ja, so pa odnosi težki, a ne? Sploh če si ti tisti, ki se vedno močen, a ne, za katerega te, ne, mama bo pa že, mama pa kuha, pa mama ostane, pa mama je tista, ki neguje ob bolezni in tako. In kako zdaj otroku v bistvu se sud ta njegov svet ali pa tisto, česar je vajena. Ne. To, kar meni ostaja, je, da tudi otrok rabi informacijo. Njemu sicer prilagojeno, na lep način sporočeno, ampak če otrok te informacije nima, kot je pač Andreja rekla, on čuti z nami. On vse spremembe v naših telesih, v naši psihi, v naših odnosih, vsa naša bremena nosijo naši otroci. In otrok, če nima odgovora, kaj to je, če je v eni negotovosti, kar je slabše kot pač informacija, bo načeloma krivdo za to spremembo nase vzel. A ne? Velikokrat se zgodi, da si čist samodejno, nezavedno otrok potem sestavi v svoji glavi, aha, mame pa ni zato, ker sem bil jaz poreden ali pa zato, ker sem jo preveč živciral ali pa a ne, nekaj takega, česar se mi odrasli niti ne zavedamo ali pa niti ne bi povezali, otroci potem sestavijo v svoji glavi. Zato je nujno, se mi zdi na prav način in dovolj kmalu, pač povedati, ja, v stiski sem, ja, ne vem, sem žalostna, me nekaj prizadela ali pa me skrbi ena stvar, ki jo imam danes. Ne? Zdaj, odvisno od starosti otroka, kaj je, ampak tako bom rekla, da na nek način, ja, vse smo odgovorni sami zase pa za svoje zdravje, za svojo bolezen, ampak odgovorni smo tudi do tistih, ki v bistvu živijo z nami. A ne? Se pravi, da damo informacije o tem, kdo smo, kje smo, ali pa tudi, če nimamo še informacijo o tem, kako smo, da pač povemo, le nimam odgovora, ne vem, ne znam, sem v stiski, hudo mi je, sem pa tukaj s tabo danes v tem trenutku in si želim tega in tega. A ne? Zelo se mi zdi pač to pomembno. No? Tudi, a ne, prej ste tako dobro rekla za moža, ste rekla, ja, če naredi vse, ni pa, če govori, ni prav, če ne govori, ni prav. A ne? Tukaj, ljudje smo res skrivnostna bitja. A ne? Včasih nam nekaj paše, pa nam blagodejno tista izkušnja sede na telo, včasih nas pa ista ali pa podobna situacija nas v bistvu prizadane ali pa zmoti. Ali pa način, kako je bilo mogoče kaj podano, napačen. A ne? Tako da res pogovor. Se pravi, da mi se zavemo, da smo toliko, da se zavemo, v čem smo, navadno nam to kažejo bližnji ljudje okoli nas. A ne? V bistvu nam nekaj, ne vem, je juha prevroča, ali pa je prepih v hiši, ali pa a ne, so pač take malenkosti, ki nam kažejo, da je nekaj narobe. Navadno niso to tiste malenkosti, ki nas motijo, navadno nam to pove, da je nekaj v nas, kar mogoče česar še ne prepoznamo,
ampak kar nas mogoče zmoti, prizadane, straši, nas obremenjuje. In je fajn takrat vase pogledati, malo videti, kaj bi to bilo in mogoče tistej osebi v svoji okolici, ki je ob nas, reči, lej, v bistvu je bilo pa danes tole. A ne? Me pa skrbel tole pa tole. Ali pa prizadel me je, ker si rekel to pa to, pa sem si jaz pol mislila, da nekaj negativnega misliš o meni. Ali pa da me, si me čudno pogledal, pa sem mislila, da te nisem več lepa. A ne? Mislim, tako se mi zdi, da ljudje smo že sicer zelo občutljivi na sporočila, ki jih dobivamo iz sveta okoli nas, kadar smo pa tako pod utisom ene take bolezni ali ene težke situacije, smo pa še toliko bolj pikolovski na v bistvu sporočila, ki jih dobivamo. A ne? In ker se mi to preinterpretiramo znotraj sebe, navadno v negativni luči, je fino, da te šume v komunikaciji damo na plan, a ne? Da nam drugi lahko pove svojo resnico, da ima možnost spregovoriti in nam dati podporo. A ne? In tudi a ne, za otroka se mi zdi zelo pomembno, da je pomembno potem spremljanje, kako je za njega. A ne? Če bo žalosten, pridi mi povedati. Če te je strah, lej, se pogovorimo. Ampak rabimo otrok ali pa partner, rabi tudi iniciativo. A ne? Mi smo tisti, ki vodimo na nek način ta proces glede sebe in mi smo tisti, ki delegiramo, ali bi nekaj želeli govoriti in kdaj bi želeli govoriti ali ne. Ni problem, lahko si rečeš, lej, danes ne zmorem, mi je pretežko. Ampak mislim, da je pač fair, a ne, do drugega, da potem rečeš, lej, bom pa prišla nazaj, a ne, ali pa bom, ko bom. Tako no, se mi zdi eno tako, da začnemo verjeti v odnose, v to, da nam odnose lahko nekaj lepega dajo in da tudi služijo za nas, ne da nas samo obremenjujejo drugi. Ne? Veliko krat, ko smo ranjeni, nas odnosi strašijo, a ne? Ali pa so nam odveč. Fino je to prepoznati, tudi skomunicirati, reči, rabim malo svojega časa, ali pa rabim eno svojo dejavnost, naravo, ne vem, karkoli čas, potem pa pridati nazaj v odnos in reči, tukaj sem. Torej, nekako sporočiti, kaj si želimo, olajšati tistim ljudem, ki so zraven nas, nasproti nas, ker nihče med nami ne zna brati misli drugega človeka. Ne? Tako. Vprašanje za obe, se pravi za gospodino, za gospo Andrejo, potem, ko je zdravljenje končano, ko smo že v boljši kondiciji, ko lahko gremo, če imamo to srečo nazaj v službo, potem, a ne, tako kot je rekla gospa Andreja, je tisti čas, ko smo ozdravljeni, zelo, zelo spregledan, pa so stiske, pa so sodelavci, pa so šefi, pa so ribarije v službah, to se ve, a ne. A ti pa prideš, potem, ko si bil dlje časa, recimo na bolniški, nekateri bi govorili o bolezni, nekateri se tega bojijo, pa ne bi, skratka, kako se ženske takrat počutijo. Verjamem, da marsikatera pride šele takrat po pomoč, a to drži? Ja, drži, ja. Včasih pred poklicno rehabilitacijo, včasih, ko se že vrne na delo, pa ko jo preplavijo vse zahteve, pa ko ne zmore vsega. Ne. Zdaj, vračanje na delo je obarvano mogoče z nekimi tremi skupinami dejavnikov. Eno so vse telesne posledice in pa rako dojke ta otrudljivost, ki je tako velika. Ob hormonski terapiji, menopozalne težave, posledična nespečnost, kognitivne težave, predvsem ta multitasking, se pravi premeščanje pozornosti, zdrževanje pozornosti, je to, ta en del, ne, ko pride človek nazaj na delovno mesto, pa ne zmore to, kak je prej. Drug del je ta odnos delodajalcev in pa v službi. Žal se še vedno srečujemo s tem, da gospe, če prinesejo odločbo za skrajšan delovni čas, so soočene izgubo zaposlitve, vemo pa, kaj pomeni iskati danes novo zaposlitev, recimo za 4 ure. Tretji del so pa tudi spremenjene prioritete. Ko človek pogleda svoje življenje, marsikakšno stvar prevrednoti in nekatere gospe ne želijo nazaj. Velikrat je strah v zadju, če je ta oseben odgovor na vprašanje, zakaj sem zbolela, tudi vezana na stres v službo, je razumljiv, da je ful težko je to situacijo nazaj,
Ker potem se poveže, ah, bom šel nazaj v službo, tam se itak ni nek spremenil, ker se običajno ne spremeni, sistem je isti, človek pride drug. Ne? In kaj se bo pa z mano zgodilo, pa z mojim zdravjem? Ne? So pa izkušnje vseeno zelo različne in velikrat srečam tudi ženske, ki so jih sprejeli odprtih rok, ki so dali neko možnost nekega postopnega obremenjevanja, ki lahko skomunicirajo, do kakšne mere zmorejo, kje je mogoče meja, tako da izkušnje so take in drugačne. Verjamem, da nekaterim, glede na to, da služba je seveda velik del posameznikove identitete, da so vesele ženske, ko lahko grejo spet, pa malo poklepetajo, srečajo sodelavke, tudi ta vidik je strašno pomemben pri človeku. Ne? Ja, pa tudi ta funkcionalnost, ne, ki jo človek nazaj pridobiva. Ne? Zdaj, dokler si ti, tako bom rekla, v enem kokonu, v znotraj svoje družine, pa pač pri zdravnikih in tako naprej, si na nek način v enem... Malo izoliran, ne? Tako. A ne, in imaš en poseben čas, ki je namenjen tebi. A ne, ampak en del tebe spi, čaka na to, da se vrne v družbo. Je sicer lahko zelo prepreden s strahom in zgrozo in pač z vsem zavedanjem tega, kako boš tam sprejet, a ne, tvoje delo, tvoje telo, tvoj videz, tvoja izkušnja. Po drugi strani pa je tudi to pač naša potreba, da smo funkcionalni, ustvarjalni, da smo socialni. Da smo aktivni znotraj tistih mrež ali pa del, ki smo jih pač prej upravljali. Tako da se mi zdi, da če ženska ali pa par ta del doživi kot pozitiven, kot da se en del ne vrne nazaj. A ne? Se je mogoče drugačno, na drug način, z drugimi prioritetami, drugimi vrednotami. Veliko krat je tudi težko, ker pač prej rečeš ne, a ne? Pa imajo postave znotraj enih sistemov, in so te ljudje, te niso vajeni, so presenečeni. Po drugi strani pa tako kot v družini je tudi tu podobno. Ne? Tisti odnosi, ki nekaj veljajo, tisti ljudje, ki so mogoče že dali kakšno težko izkušnjo izgube ali pa kakšne bolezni ali situacije, če so v življenju, te bodo razumeli. A ne? In mogoče bodo nekateri stopili v ozadje, mogoče bodo pa nekateri stopili v ospredje, za katere se niti nisi mislil, da ti bilo, bodo ne, tako ponudili pomoč. Se mi zdi, da se začne ena drugačna mreža odnosov plestno potem po eni taki izkušnji ali pa v taki izkušnji, ki jo človek živi. Dobro. Doktorica Rahne Mandelj, Tina, vi ste koordinatorka programov psihosocialne podpore za bolnice in za njihove svojce v psihoterapevtski ambulanti SFU. Dve skupini ste že organizirali, še jih boste, gre za sodelovanje med Evropodono in vašo psihoterapevtsko ambulanto. Na kakšen način ljudem v teh, kakšne so te skupine, kakšna je njihova dinamika, kaj tam počnete, da je ljudem lažje, se pravi svojcem, tem družinam? Mi smo s temi skupinami začeli tako začetniško, a ne? Se pravi, šli smo čisto v, v nova področja in zaenkrat sta se dobro, nam je uspelo dobiti kandidate in tudi speljati dve skupine. Prva skupina je bila skupina za svojce obolelih za rakom, kjer v bistvu ni bilo vezano samo na članice Evrope Done, ampak za pač kogarkoli, za katerekoli svojce tistih, ki so zboleli za rakom. In prvenstveno je to sobivanje vključeni partnerji ali pa pari, se pravi bolnica in partner. To skupino sem vodila jaz, trajala je 12 srečanj po 2 uri. Srečevali smo se na redni tedenski bazi, kjer smo v bistvu zelo pustili odprte možnosti, kakšna ne bi bila vsebina teh srečanj. Ja, seveda, da smo že imeli, tako bom rekla, ene okvire, ampak člani sami so se pred vključitvijo v skupino, s člani smo se spoznali in smo obdelali, ali pa tako bom rekla, na plano prinesli vse teme, ki so življenjske, se pravi, soočanje z izgubo, soočanje z boleznijo, moji strahovi, najin odnos, družinska situacija, kako zdaj v družini drugače funkcioniramo,
kakšna sporočila sem dobil iz širše družine ob tem, kdo sem jaz kot človek, kako sodelujemo, kako se podpiramo ali ne podpiramo, kako naprej, kakšni so moji viri moči, kje sva midva kot par, katere cilje si lahko zastavljava sedaj, kako je živeti s to negotovostjo ali pa z to doto bolezni, tako bom rekla, kako staršoštvo živiva, kaj učiva otroke, če si želiva, če še nisva starša, pa želiva načrtvati družino, kakšne skrbi tegobe to za naju prinese, v kakšna tveganja greva, kje si lahko oddahneva. Tako da zelo je bilo pač prilagojeno temu, kar so pač oni sami rabili. Prvenstveno se mi zdi, da je bilo pomembno to, da smo bili tudi mi strokovnjaki tam samo ljudje. Ne? Se pravi, ljudje, ki smo se skupaj dobili, da smo dali varen prostor, zaupan prostor, te skupine so bile zaprtega tipa, se pravi, to, kar smo se pač mi pogovarjali tam, je ostalo med nami, člani so bili stalni. Zelo je to veliko pomenilo, ker so, ko se jim ta prostor ponudil, so ljudje začeli govoriti. In se jim je v bistvu kar, tako bom rekla, kar en plas izkušenj potem v njih samih dogajal, ne samo znotraj tistega srečanja, ampak tudi kasneje v življenju, so videli, kaj vse v bistvu je spečil v njih in čez katere vse izkušnje, doživljanja, situacije so v bistvu v bolezni šli, pa niti niso vedeli. A ne? In jim je bilo, zelo jim je veliko tehtalo to, ker so bili med svojimi, med sebi enakimi, čeprav vsak svojo zgodbo, čisto specifično tudi, a ne, po teži, mogoče različno, ampak že na prvem srečanju so se zelo ujeli ravno v tem, da so vsi poznali, kaj je to ranljivost. A ne? Kaj to pomeni, ko te nekaj tako v bistvu prizadane sesuje, ko te naredi tako golega, koliko v bistvu spremeni tvoje doživljanje, koliko poglobi tvoje doživljanje, kako so ti pomembni tudi trenutki, ki jih imaš z ljudmi, pa drug z drugim in kako v bistvu normalno je potem tudi drugega slišati, da je šel čez sorodne procese kot ti in da se rečeš, aha, pol pa nisem jaz tako čuden, a ne? Pol pa nisem jaz tako nor, nisem jaz tako šibek, nisem jaz, kaj ne rečem, sam svoj svet. To mi je največ pomenilo. Tako da veliko jih je pač reklo, da bi še enkrat za to odločilo in da bi se odločilo prej. A ne? Ker navadno so bile to družine ali pa pari, svojci, ki so bolezen že preboleli leto, dve, tri nazaj. A ne? In so rekli, da če bi vedeli, ali pa če bi bila tam pomoč, ki je pač brezplačna, tudi prej ponujena in bi imeli oni pogum, da bi vstopili vanjo, da bi bila marsikatera stiska, tudi marsikater odnos manj obtežen potem. A ne? Ker bi pač, kar se v bistvu da v besede, potem telo ne nosi. A ne? In je lažje. Telo ne nosi. Ja. Zelo lepo. Kje lahko ljudje poiščejo to pomoč? Gotovo dobijo informacije seveda na Evropi Doni. Kje pa to fizično poteka? Kdo se lahko vključi? Kdaj bo nova skupina? Ja, srečanja potekajo v prostorih Evrope Done na Vrazovem trgu 1. Ponavadi v popodanskem času. Nova skupina se odpira ravno zdaj. Začenjamo z naslednji torek ob pol šestih zvečer, ob torkih od pol šestih do pol osmih zvečer, bo imela kolegica Ksenija Širnik to skupino, možno so še prijave. Je pa to, ni vezano na to zdaj, da si partner ali mogoče otrok, ali kak, se pravi, za katerokoli vrsto družine gre. A ne? Vse, v bistvu vsi so vabljeni. Edini pogoj, ki je pač ta, da toliko zgodbe, kot jo lahko deliš iskreno, jo pač deliš z drugimi. Se pravi, da si tam človek ob ljudeh, da ne sodiš in da pač se učiš iz izkušenj drugih. To je, mečka se nam že mudi, ampak to je ena vrsta skupine, no še ena vrsta skupine, ki ste jo pa na začetku omenili, je pa za žalujoče svojce, a ne? Ker včasih življenje pelje svojo pot in je potem, so svojci tudi s to izgubo soočeni,
Tako da bo tudi ta možnost, ena skupina je že bila, tudi zelo, tako bom rekla, z dobrimi odzivi, sicer jih je bilo zelo težko pridobiti člane, ker to so mehne skupine, to je med 5 in 8 ljudi, ampak vsi, ki so se vključili, so bili zelo zadovoljni. Gre pa za isti princip, 12 tedenskih srečanj po 2 uri za svojce pač ali oboleli za rakom oziroma zdravljenih za rakom ali pa za svojce preminulih. Obe skupini sta brezplačni, zaprtega tipa, tako da mislim, da so poti, no, če jih človek želi, so poti do ozdravitve ali pa tako bom rekla, do lažjega... do lažje duše? Tako. Ozdravitve, tistega, kar boli, tako, ne fizično, ampak tako. V sebi. Ne? Je pa vsaka, ne, vsak ima tukaj svojo pot in tudi svoj časovni, tako bom rekla, svojo časovno premico. A ne? Vsak, ki pride v to skupino ali ne pride v to skupino, mora sam zase vedeti, zakaj je temu tako. A ne? Ničesar ne moramo izsiliti. Človek more poslušati sebe in sebi poskušati najboljš v življenju znotraj možnosti najti svoje vire moči. No? Doktorica Tina, magistrica Andreja, obema najlepša hvala. Zdaj bomo še tako iz prve roke povprašali in zvedeli, zakaj je tako zelo pomembna psihosocialna podpora bolniku, tudi za njihove svojce, tudi recimo udeleževanje v take skupine, ki ste jih zdaj opisali, ki so seveda dragocene, hvala Bogu, da jih imamo, ker ste rekli, izkušnje so drugačne, občutki pa zelo, zelo podobni. Tako da zdaj vabim Martino Kotnik, gospo še eno iz prve vrste. Martina, imate že pogret sedež in vam dan tudi mikrofon. Takole. Hvala lepa. Martina Kotnik je ena izmed gospa, ki je zbrala pogum, ena izmed ne tistih, ki ne potrebujejo pomoči, ampak tistih, ki je bila tako odprta, ki ste jo potrebovala, pa bili tako odprti, da ste to svojo potrebo prepoznali tako. In poiskali pomoč. Kdaj je to bilo in v kateri fazi ste to poiskali? Ja, jaz sem zbolela decembra 2013, dobila sem diagnozo 17.12., skratka, lih ravno malo pred novim letom. Januarja sem se soočala s tem, veliko sem brala, tako da takrat je bil malo prisoten tak strah, kaj bo, kaj se bo zgodilo, kaj se bo dogajalo, kako zgleda zdravljenje, operacija. Šla sem na operacijo februarja, tisto obdobje se je, ne vem, je bilo meni mogoče malo jeze, tečna sem bila, no, tako bom rekla. Nisem lih prenesla tega, ko sem imel ljudje, ko sem, jaz sem takoj vsem povedala, napisala SMS s prijateljcem, kaj me čaka po novem letu, nekako sem, nisem zbrala, da bi povedala osebno, ampak sem kar lepo SMS-e napisala, ne. Potem seveda te vsi kličejo, kako si, meni je bilo pa to tako grozno. Potem, ok, operacija gre čez, imela sem pač odstranitev dojke, rekonstrukcije ni bilo takoj, so rekli, da bomo potem naredili. Potem kemoterapija, nekako je šlo takrat, tisto obdobje, nekako sem se pobrala, sem rekel, enač grem čez to, da vidim, kako bo. Kemoterapija se, pač mi je bilo grozene 2 dni, potem sem se pobrala, poletje je bilo, jaz sem bila pred diagnozo zelo aktivna, veliko sem potovala, veliko sem na trekinge hodila. Pa tako mladi ste še zdaj, kaj še le 5 let? Ja, bila sem 40 let stara ravno takrat, tako da, ok, to je tudi ena prelomnica bila, ampak nikaj, sem se soočila. Potem kemoterapija, obsevanje, pri obsevanju sem bila zelo upečena. Takrat se je pa potem začelo. Začela sem hormonsko terapijo, nespečnost. Cel november sem se matrala s to nespečnostjo, res bila sem kot zombi. Potem sem šla še na zdravljenje v Dobrno, se je pojavil še limfedem. Potem za mano je prišla vsa utrujenost, kemoterapijo, obsevanj. Nisem se počutila, kot da sem živela v enem drugem svetu. Januarja se je pa potem začelo vse skupaj, sem se sesula.
Ampak jaz sem bila tudi taka, mene so vedno imeli vsi za eno močno osebo odprto, ki se vedno smeji, ki ima vedno pripravljene na svete, ki svetuje, ki drži gor vse. Jaz sem imela pa takrat občutek, da sem sama v tem, jaz sem samska sem bila, tako da ni bilo partnerja, ni otrok, imam starejše starše, sestre ni zraven, nekak, evo, pa mi je spet malo. Je bilo težko. Ja, vsem, ki pomislim na tisto obdobje, kako pa sem v redu zdaj, a ne? Ampak tisto obdobje vsem je bilo tako, ena izkušnja, se je bila tudi bogata izkušnja, ker sem čez to tudi sebe še dodatno spoznala. Potem sem nekako začutila, da moram nekaj narediti, sem šla, sem mojemu zdravniku omenila, mi je dal ene tablete, ampak ni bilo v redu, nisem se počutila v redu, ni bilo to to, po nocu mi roke zaspale, sem se ustrašila, kaj, mislim, kaj zdaj to? No, potem sem imela pregled na onkološkem, jaz sem moja onkologinji zaupala svojo stisko, veliko sem jokala, sama sem jokala, pod tušem v avtu, solze so se kar ulile, nisem mogla si pomagati. Mogoče povem, da sem imela že malo pred diagnozo tudi neko krizo, a ne? Ampak sem se vedno malo pobrala, ampak takrat je pa prišlo pol, sem se sesula, potem sem dobila napotitev v ambulanto s Peškovci, a ne? Tako da so se medve dobile, takrat sem bila kar v takem res stanju, nisem vedela, kaj bi sama sabo. Gospa mi svetovala, da bi šla v skupino in sem rekla, seveda vse probam sam, da bo bolje. V skupini je bilo super, moram reči, sej tudi takrat sem imela na prvem, sem se tudi zjokala v orang, ko smo se o tem pogovarjali, ampak smo bili taka fajn povezana skupina. No, tako da je bilo super, ti si je zelo olajšalo vse skupaj. Spoznala sem tudi prijateljico v tej skupini, ki sva še danes dosti o tem pogovarjali, tudi takrat sva se veliko pogovarjale. Martina, kriza. Rekli ste, da ste bili energični, a ne, ja, odločni in tako naprej, ja, domnevam, da ste imeli široko socialno mrežo. Ja, zelo lahko ogromno. Lahko bi klepetali o tem, povedali o svoji stiski, ja, pa vendarle so kakšne stvari, recimo z gospod Andrejo ali z gospodino, s strokovnjakom, na drugi ravni poteka tak pogovor kot s prijateljico na kavi, čeprav hvala Bogu, da jih imamo vedno, ja, a ne. V čem je to drugače? Zakaj rabiš takrat strokovnjaka? Zakaj ti Špela iz srednje šole morda takrat ne more tako močno stati ob strani? No, iz srednje šole mi je pomagala Tatjana, ki je šla takrat lih 10 let nazaj skozi rak dojke. Tako da njo, ona je bila tudi ena tistih, je Tatjana ni Špela, no, ampak z njo so bile na vezi takrat. Ampak pri nej je bilo že tudi to toliko časa, da je že malo pozabila, a ne? Tako da pri meni je še malo drugače, recimo imam te, ki so šle skozi to izkušnjo, ki je bilo malo lažje, ali pa te prijateljce, ki veš, da te ne razumejo. In tam se nisem niti trudila, ne? Smo ohranjale odnose, ene so šle, ene so ostale, tako da najboljš mi je pa bilo tako pač vse, na ne, dobiš eno pomoč, če ne pa vsaj tist pogovor, da potem razmišljaš naprej doma o tem, ne. Sej jaz sem že tako, tako veliko brala, veliko, vedela sem, da moram nekaj narediti, ne. Tako da vsaj tisto svetovanje, da te gor drži, jaz sem, ko mi čakala tudi rekonstrukcije, tudi to me je zelo potisnilo. Mene recimo ni potisnil sam rak, recimo joj, zdaj bom pa umrla, ali pa kaj tazga, ta stiska, to nisem imela to grozen, kakor to, ker se nisem dobro počutila, samo podoba je bila nizka, ko mi sem čakala na rekonstrukcijo, tako da to je bilo bolj kriza. Sej, potem sem poiskala to pomoč, hvala Bogu, sem saj sama se priznala, nekaj moram narediti, nekaj moram spremeniti, nekaj moram iti, ne. Tako da jaz sem potem še na Evropi Doni nadaljevala, na teh skupinah, ko smo se dobivali, vse skupaj, da je pomagalo. Martina Kotnik, najlepša, ja, hvala za to izkušnjo. Najlepša hvala magistrici Andreji Cirili,
Marička, imate zakomplicirano ime. Andreja Cirila Škufca Smrdi lahko samo v enem kosu in seveda doktorici Tini Rahne Mandl. Zdaj le bom dala nazaj mikrofon gospe Andreji. Vas prosim še vse tri za eno zaključno misel. Zakaj se vam zdi tako zelo pomembno, da tisto, kar imamo na razpolago, a ne, torej to psihosocialno pomoč, da jo ženske in sploh bolniki izkoristijo? Zakaj je to zelo pomembno? En poziv, potem pa vsi skupaj vabljeni na kavico. Hvala lepa vsem trem. Bom kar jaz začela, najbolj sem pogumna. Jaz mislim, da res pomoč je potrebna, če vidiš, lahko gre sam slabš, ne? In treba se obrniti na osebe, tudi jaz veliko pomagam, tudi zdaj, a ne, če vidim neko stisko, ok, ta prvi sem jaz na prvem mestu, ker to se moramo zavedati, da smo mi na prvem mestu in moramo poskrbeti za svojo energijo tudi za naprej. Ampak polagam na srce, dajte se obrniti ali na Evropo Dono, ali na sobolnice, ali na onkologinjo, pa ji tudi povedati, zaupati, da da naprej. A ne? Zakaj poiskati pomoč? Zato, ker je življenje ena velika vrednota in je smiselno ne sam boriti se za to, da živimo, ampak za vsak dan, ki je kvalitetno preživljen in ki je smiselno preživljen. In kadar potrebujemo pri tem en kamenček dodaten, poleg vsega tega, kar nudi domače okolje, socialno okolje, mislim, da je vredno stopiti, potrkati in sprejeti. Ja, jaz bi pa tole dodala, a ne? Iz izkušenj mojih psihoterapevtskih je v bistvu velikokrat tako, da ko ljudje pridejo, rečejo, ja, vam pa lahko povem, ker vas s tem ne obremenim, ker vi ste zato tukaj. Tako se mi zdi, res nismo opremljeni za ravnanje z našimi ranami, še mi jih težko nosimo, kaj šele pač naši bližnji. A ne? In velikokrat so ravno ti bližnji tisti, ki nas zaznajo, da pač smo v žalosti, v strahu, ki nosijo z nami te stvari. In zato mi doziramo, koliko pač jih obremenimo. Če pa vemo, da so oblike pomoči, kjer so v bistvu ljudje, na eni strani strokovnjaki, prav za te stvari nositi, pomagati, uravnavati, in na drugi strani tudi ljudje v skupinah ali v individualnih srečanjih, ki grejo čez podobne situacije s podobnimi stiskami, potem mi je lažje se obrniti na te, kako rekla, inštitucije, ljudi, programe, predvsem pa tudi z enim zavedanjem, no, da vse smo samo ljudje drug ob drugem in v bistvu pogumne spremlja sreča. Se pravi, če jaz nekaj tvegam, nekaj v sebi povem, ne, tak ranljiv, iskren način, in da se iščem take pogoje, prostore, ljudi, ki bojo nekaj tega zaznali, ujeli, razumeli, potem je zelo malo možnosti, da tukaj ne bom uspešen. A ne? Zato jaz pač vas pozivam ali pa vas vabim tudi pač k strokovnjakom ali pač v te programe, ki so na voljo. Za enkrat iz izkušenj ljudi lahko pač rečem, da niti eden ni bil razočaran. A ne? Tako da, dobrodošli. Da lahko dobi psihosocialno pomoč. To se mi zdi izjemno, izjemno pomembno. Andreja, a je dobila onkologijo, je ne dobila. Vse je mojih časov, ki je dobila. Vsak bolnik, vsak onkolog bi moral v prvem stiku dati bolniku to informacijo. Pol bom pa samo, če lahko še to povem. Absolutno se strinjam nekaj z vami, kako povedati otroku, novico, žalostno novico.
iz svojih lastnih izkušenj bom povedala samo to, da danes absolutno zagovarjam, da otroku moramo povedati po resnici in s pravimi besedami. Mi mislimo, da jih hočemo obvarovati pred stiskami, lejte, tako kot so lepo povedali, otroci čutijo, da se nekaj družini dogaja. In otroci nam ne odpustijo, če zvejo to od drugod. Lejte, ko sem jaz bolela zaradi bolj, jaz si maturiral, sem opovedala, imam raka in me bodo operirali. Hčeri sem rekla, imam bulo. In čez 20 let mi je povedala, nisi bila mati ti tista, ki mi je povedala, da imaš raka. Ampak je naslednji dan v šolo prišla njega ljuba prijateljica in je rekla, a ti veš, da ima tvoja mamica raka dojno? Lejte, tako da mi otroke ne moremo obvarovati pred tem. Verjemite mi pa nekaj, če jim povemo, mi po resnici, nam bodo izjemno stali ob strani in s tem jih ne prizadevamo. Pa še nekaj mi dovolite iz stika z ljudmi. Kako se obnaša okolica, vede, okolica ne ve, kako naj se obnaša z bolnikom. In zaradi tega se pravzaprav mnogokrat pretrgajo socialne mreže, ker ljudje ne vedo, kako naj se z bolnikom obvarjajo na eni strani. Na drugi strani so pa nekateri izjemno vsiljivi. Naenkrat ne pustijo ljudem, človeku, ki je bil včeraj čisto zdrav, dosta samo ve, da ima raka, recimo dojk, pa ne sme, ne sme čist nič več delati, začnejo ga obsipavati, kaj mora jesti, to mora jesti, s temi smolami, s tem unim in unim. Tako da lepo prosim, kaj si bolniki želimo? Jaz upam, da vidim mnenje s številnimi med vami. Želimo si to, da ohranimo svojo socialno mrežo, da ste z nami in vendar nas ne omejujete in napustite, da živimo naprej tako, kot mislimo, da je za nas lahko. Oprostite pa hvala lepa. Hvala lepa.